pozdravljeni, dragi ljudje na drugi strani ekrana. Danes prvič snemamo zasedanje s knjigami v Univerzitetni knjižnici Maribor na ta video način. Smo pa tukaj v živo z gostom. Gost je antropolog dr. Dan Podjet. Obdaja nas kar nekaj očest s kamer in mislim, da bomo danes tudi kaj rekli o teh očestih kasneje. Za začetek te bom čisto kratko predstavila. Pa tikala te bom, glede na to, da se poznava, če ti je prav. Mi je prav. Prav. Dr. Dan Podjet je antropolog, raziskovalec na Inštitutu za slovensko narodopisje na ZRC SAZU, tudi predavatelj na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani, pa med drugim, kar bo tudi, o čemer bo tudi govor danes ob knjigah, pobudnik mednarodnega simpozija Why the World Needs Anthropologists, eden od njih. Pogovor bo tekel, ker so to zasedanja s knjigami ob knjigah in sicer ob treh knjigah, ki si jih izdal v zadnjih treh letih, kar je že samo po sebi fascinantno zaradi te gostote. Je pa posebej zanimivo v kontekstu časa, v katerem pač smo. Gre namreč za knjige, od katerih je ena videni izšla, mislim, da tik preden se je pandemija začela oziroma malo prej, preden se je svet radikalno spremenil, druga potem tako rekoč sproti, skoraj v živo z časom po nastopu pandemije. Tretja, Why the World Needs Anthropologists, pa je šla letos, 2021, in pač govori o temi, ki se neposredno ne dotika, posredno pa seveda še kako. Zdaj, ti kot antropolog se veliko posvečaš razmerju med tehnologijo in človekom. V bistvu opazuješ vedenje ljudi v kontekstu stika s tehnologijami. Res pa je, da so se tako tehnologije, ki se itak ves čas hitro spreminjajo, svet, v katerem živimo, pa naši odzivi so se pa tudi v zadnjem času radikalno spremenili, kaj to pravzaprav pomeni za ta odnos. So se agende, ki so znotraj tega odnosa v tem zadnjem času spremenile, ali pravzaprav skozi čas ostajajo podobne? Najprej bi povedal to, da mi je všeč ne samo, da so tu očesca kamer, tri kamere imate v tem improviziranem studiu, ampak da so tu še knjige, tudi na mizi so knjige in to mi je všeč tudi zaradi tega ravnotežja med digitalnim in analognim, ki ga mislim, da ljudje vse bolj potrebujemo. V lanskem letu smo šli res v ekstrem v tem, koliko časa preživimo pred zasloni, pred kamerami. Naučili smo se zoomati, jaz sam nisem pred dvema letoma vedel, da zoom sploh obstaja, zdaj dobro vem in sem več ur na dan s to tehnologijo povezan z drugimi in zato mi je všeč, da se temu digitalnemu doda še nekaj analognega. Jaz mislim, da preveč govorimo pravzaprav o digitalni preobrazbi, to je zdaj neka ključna beseda. Dobili smo strateški svet za digitalizacijo, ki ga je ustanovila vlada. Jaz mislim, da bi potreboval še strateški svet za analogizacijo, da bi potreboval analogno preobrazbo in sploh ta digitalna preobrazba, že ta beseda me spominja na tisto preobrazbo, tisto novelo od Kafke z enakim naslovom, ko se je Gregor Samsa preobrazil v hrošča in jaz mislim, da se postopoma spreminjamo v neka druga bitja. Torej nismo več ljudje, kot smo bili leta 2019, ko je šla ta knjiga Videni, ki je to dobo mogoče najavila, ampak smo novi ljudje, covidski ljudje, sam rečem, da je to homo covidensis, ta novi človek, ki zdaj nastaja in ta preobrazba je zelo pomembna. Ne samo, da jo raziščemo in razumemo, ampak da ne vem, naredimo tudi nekaj proti temu, da popolnoma ne potonemo v digitalno preobrazbo. In zato se mi zdi, da so knjige pa materialni artefakti nasploh izjemno pomembni. Zdaj mi je na misel prišla neka knjiga z naslovom The Revenge of Analog, torej maščevanje analognega, ki zelo dobro opiše, zakaj se mladi študenti, ki jim tudi sam predavam, vse bolj vračajo k knjigam, k tiskanim knjigam, k vinilnim ploščam, k namiznim igram in analogni fotografiji. Zakaj jim to toliko pomeni? In se mi zdi, da prepogosto pozabljamo ob vsej tehnologizaciji in digitalizaciji, kako pomembne so stvari, ki jih lahko primemo v roke, se dotaknemo. Konec koncev tudi človek.
Če ga vidiš na drugi strani zaslona, ni to isto, kot če sediš z njim, se pogovarjaš z njim, ga začutiš. Res je. V bistvu je bila pravzaprav tudi, ne glede na to, da smo se odločili za snemanje tega pogovora, pravzaprav ideja za tem najprej, da smo midva vseeno živo, da smo midva v očesnem kontaktu, ki je realen, pač ki ne gre preko ekrana. Strinjam, ne, da je tak odnos vseeno v vsakem primeru drugačen. Pa tudi to okolje knjig je pravzaprav namerno izbrano, oziroma to realno okolje, no. Te kulise so realne, ne? Te kulise niso ozadje ekrana, ki bi tudi lahko bilo popolnoma enako, ampak ni. In v tem je seveda bistvena razlika. Zdaj si me spomnil, ko si to omenil, ne vem, v kateri od teh knjig razmišljaš tudi o ozadjih, ki si jih nastavljamo tako, kot jih pač želimo predstaviti, oziroma kako se predstavljamo skozi ekrane z ozadji, ki so za nami. Svojo izkušnjo verjetno v antropologijo med štirimi stenami si najbrž uvrstil v svoja razmišljanja. Mogoče kaj o tem realnem, ki je lahko čisto enako na videz kot tisto, kar si postavljamo zadaj, zato da bi izgledalo tako, kot želimo izgledati. Ta odnos se mi zdi velikokrat fascinanten, no. Najprej mogoče o tej razliki med realnim in virtualnim. Sam menim, da to, kar je digitalno, je prav tako realno. Torej, ne smemo delati distinkcije med fizičnim kot realnim Ja. in digitalnim kot virtualnim. Jaz mislim, da je to res preživeto. V bistvu obstaja en svet, ki ima več podsvetov in mnogi od teh so seveda digitalni. Facebook, Twitter, Zoom in vse drugo, kjer se prepletajo digitalno in fizično. Če nekomu nekaj slabega naredimo v digitalnem prostoru, če mu recimo navržemo neko psovko, kakor je redna praksa na Twitterju, Nešteje nič manj, ne. na ta način lahko človeka globoko prizadenemo, ampak si mislimo, da je to vse to v digitalnem prostoru. Ne, vse to ni res. Seveda je res, vse to je res. Predvsem zato, ker toliko časa, 13 ur dnevno, preživimo pred zasloni, tukaj smo lansko leto, zaradi tega je vse to postalo realno. In vprašala pa si me glede ozadij, ki si jih Ja, nastavljamo, se je kako zanimiv krojimo fenomen, svojo ne? Ja. resničnost. Mene je na splošno zanimivo, kako komuniciramo s kamerami, ne? Ko recimo, ko govoriš z nekom po Zoomu, kaj imaš tam v fokusu? Pravzaprav ne drugega človeka. Zelo pogosto ljudje gledajo sebe, Sami tisto svojo sebe. majhno sličico na robu ekrana, tako pa se začnejo obračati tako, ne, proti kameri in Popravljati. ja, gledati sebe, ne, iskati čim boljši profil za drugega. V bistvu smo tako obsedeni s svojo lastno podobo. Zakaj? Ker je to, ker imamo prvič možnost, da gledamo sebe, medtem Sebe. ko govorimo z drugimi. To je res tako antropološko fascinantno. In če Absolutno. bi nekoga srečali, ne vem, pred 20 leti, ko hodi tako z ogledalom okoli in gleda samega sebe na cesti, pa se pogovarja z vami, bi mislil, pa ta človek je, ne vem, totalni narcis. Zdaj pa je ta narcisizem postal norma. Tudi zaradi omrežij, konec koncev, Facebook recimo in druga omrežja, ki jih uporabljamo dnevno, nas vedno postavljajo v središče pozornosti. V bistvu nastaja neka nova generacija ljudi, pri katerih je v središču vedno jaz, sem jaz. In v bistvu ste edini človek v svojem omrežju, ki ste povezani z vsemi drugimi ljudmi. Ne? Ja. Drugi so seveda tudi lahko povezani s sabo na najrazličnejše načine, ampak tisti, ki je v središču omrežja, je povezan z vsemi drugimi. Zato mislimo, da smo center In sveta. dojema sebe kot središče Zato sfere, mislimo, ja. in tehnologije nas potiskajo v center sveta, dajejo nam to iluzijo, da smo mi tako izjemno pomembni, da se vse vrti okrog nas. To je ena stvar. Druga stvar pa je, kako sami prikrojujemo Ja. to resničnost tudi z virtualnimi ozadji. Tole je pač neko realno ozadje, lahko tu potrdim, da so tu neke fizične knjige na polici. Mnogi si pa zdaj nastavijo neko virtualno ozadje, torej zabrišejo to realnost v sobi, ki je razmetana, in si nastavijo neke lepe slike ozadja, morje, gore in podobno, ne, tako da zgleda čim bolj fascinantno. In na nek način je to v bistvu način prezentiranja sebe v javnosti, Ja. tako kot pravi Goffman. Še vedno počnemo to. In ne samo to, ne, da nastavimo neko navidezno ozadje, pogosto tudi pospravimo samo tisti del sobe,
ki je vidno, ne? V Tako, vidnem polju, ja. smeti, nesnago porinemo tja, nekam na drugo stran ekrana, tako da zgleda vse čim lepše. Smo videli na karikaturi, ne, tisti Ja, zorni kot meni je kaže. všeč ta nek vic, ki se je v bistvu zdaj se širil po omrežjih, tako človek sedi tu na vrhu, pospravljen ima ta del sobe, ki je v vidnem polju, vse ostalo so pa smeti. In to je še en način, ne, kako se skušamo prikazati za drugega, čim boljši. Tretji način pa je z podobami, ki jih delimo, selfiji in videoposnetki po TikToku, recimo. Torej, bistvo selfija je tega, ki ga objavimo ali pa ki ga nastavimo za profilno sliko, da smo videti čim lepši. Ja. Zelo redko krožijo slike, podobe, ki nas prikazujejo v slabši luči, ki prikazujejo, ne vem, naše tegobe, ali pa če imamo, ne vem, če se zbudimo razkuštrani, meni se to zgodi redko, no, tebi mogoče bolj pogosto. Ampak tega ne pokažemo, ne, ja. Pokaže, da se hočemo boljši, kot smo v resnici. In ker vsi to prikazujejo, ker gre za začaran krog, ker vidiš, da drugi to počnejo, potem moram tudi jaz to početi, zaradi tega potem spet tonemo globje v ta narcisizem in hkrati v zavist in smo hkrati tudi razočarani, mogoče celo digitalno depresivni zaradi tega, ker je svet drugih tako lep, naš je pa v bistvu neprimerljivo bolj dolgočasen. Tako, če bi jaz svojo realnost pokazal, mislim pa, to je katastrofa, po mojem, ljudje umrejo dolg časa, da bi me gledali en dan na filmu, kaj jaz počnem. Tako, kot da bi bil Trumanov show, ta film, ja, ne? Da bi en moj dan prikazal, mislim, jaz se zdolgočasim tako, da preklopim takoj na drug v program. V realnem času predvsem so stvari drugačne, v realnem, mislim, v realnem okolju, v okolju, ki traja ves čas tudi, ne. Čeprav se mi zdi, da je ta neka želja prikazovanja samopodobe pravzaprav neka obče človeška lastnost, ki je obstajala že prej, preden je digitalni svet toliko vdrl nekako v naša življenja. Se mi zdi, da se je kazal tudi v tem, recimo, prezentacije tistega, kar govoriš kot neko priznano vrednoto in na drugi strani v primerjavi z dejanskimi dejanji, ki jih človek zares potem v življenju pač izvaja, no. Se mi zdi, da je to nastavljeno ozadje in pač prikrajanje videnega, tistega, kar drugi vidijo, tebi pravzaprav samo nadaljevanje tega. Ampak definitivno digitalni svet oziroma vsi ekrani, ki nas obkrožajo, pač to potencira in to toliko bolj omogoča. Mislim, jaz sem prepričan, da so tudi prav ljudje, naši predniki, jamski ljudje, kot smo jim rekli, radi naredili kak selfi, skušali upodobiti sebe. Ne? Se mogoče so to selfi, kar zdaj gledamo v jamah, pa tisto, kar so seveda videli v svoji bližnji okolici, bizone recimo, kake rastline. In narisali so pa seveda tudi ljudi. In tudi narcis konc koncev je naredil selfi, ko se je pogledal v tisto potok ali mlakužo, karkoli že, zagledal svoj obraz, ne, se zaljubil sam vase. Tako da imamo tudi v mitologiji, v zgodovini ogromno primerov upodabljanja sebe. Ali pa slikari, mislim, avtoportreti so nastajali so to, praktično ja. od nekdaj. In mi je zanimivo, kaka je evolucija teh slikarskih selfijev, recimo od Parmigianina, enega slikarja iz Parme, ki se je upodobil res tako na selfiju. Tako, sam še telefon bi mu morali dati v roke, ne? Tako prav kot tako konveksno ogledalo, v katerem gleda sam svojo sliko, ne? In je njegov obraz najbolj poudarjen, potem roka, ki stopa. Tako da dobiš res neko iluzijo, da gledaš tega človeka. A pa Frida Kahlo, ne, se je zelo pogosto upodabljala. In zanimivo, da je delala v bistvu to, čemur pravimo ugly, ali pa grdi, kot to prevajamo v knjigi, videni. Torej, da se je upodobila grša, kot je bila v resnici, bila izjemno lepa ženska, ampak ona je poudarila vedno tiste svoje obrvi, recimo, in druge lastnosti, da se je naredila malenkost bolj spačeno. Tudi poudariti je hotela seveda v teh upodobitvah vse bolečine in rane, ki jih je doživela v življenju. In take selfije vidimo redko,
Večinoma smo ljudje lepši, kot smo v resnici, tudi zaradi polepševalnika, beautifierja, ki si ga lahko nastavite od nič do tudi, 10, ja. ne? In potem vam zgladi obraz, izgledate 10 let mlajši. Tako, to je tako podobno kot slika Doriana Greja v bistvu. Tako, vaša podoba, ki jo delite z drugimi, se ne stara, v bistvu je vsako leto mlajša, ampak potem, ko se zvečer pogledate v ogledalo, pa vidite tisto kruto resničnost. Tako mogoče je to inverzna ja. Slika Doriana Greja, ne? Ja, pravzaprav res, ja. Meni je v tej videni, torej predkoronski knjigi, zelo zanimiv tudi, pač veliko govoriš o nadzoru, o opazovanju, o samoopazovanju. Mogoče, če malo vedeš to temo, ampak kar pa mi je bila zanimiva, ena od poant je pa tudi ta, da nas samoopazovanje ali pa opazovanje od zunaj dela na nek način bolj proaktivne v nekem socialnem smislu, da ni nujno, da je nadzor, ki ga razumemo kot nekaj negativnega, kadar razmišljamo znova na hitro, ampak lahko ima pa tudi vplive, ki sprožajo neke reakcije, ki so pravzaprav do neke mere pozitivne, ne? Kakšno je to razmerje? Mislim, se da sploh opazovanje opredeliti kot negativno ali pa, ali pa pozitivno? Problem je v besedi nadzor sami, surveillance, zato ker govori o tem, da nas nekdo gleda od zgoraj. Ali je to neko božje oko, ali je to neka kamera, ali pa je to oblast, ki nas ves čas gleda. Ja. In nadzira. V bistvu obstaja več oblik nadzora, ali pa tega zora, pogleda. Poleg nadzora od zgoraj, poznamo še medzor, torej medsebojni nadzor. In to je tisto, kar ljudje počnemo vsak dan. Recimo, sam tudi gledam, če sosedi v redu reciklirajo smeti, ne, če mečejo tiste odpadke v tiste koše, kamor smeti sodijo. Čez okna včasih pokukam, potem pa mogoče kdaj koga opozorim, ali pa, ne vem. Omenil si času karantene, da si se tudi postavil vlogo nadzornika. A ja, točno, ja, to je pa v tej knjigi, antropologija med štirimi stenami. Ja, takrat sem bil pa, se to mi je malo sram zdaj priznati, tako eno leto kasneje, ampak taka je bila pač realnost. Vsi smo živeli tudi takrat. Ja, jaz sem pač videl tam neke fante, ko so se igrali na zaprtem igrišču, tam je bila gor tabla, pač, da je igrišče zaprto in da je prepovedan vstop. In jaz sem to tako resno vzel, ne, da nisem vedel, kaj ne zdaj naredim. Tako, to neko vlogo nadzornika. Ne, mi pa stanujemo zraven šolskega igrišča in sem potem ves čas gledal, v bistvu, kaj se tam na igrišču dogaja. In potem sem zagledal te fante, zdaj, najprej sem hotel že policijo poklicati, ne, pa se pa ne moreš biti tak bedak, ne moreš zdaj policije klicati zaradi tega. Potem žena mi je rekla, pa dej, pusti jih, no, mislim, brez veze, kaj, pusti jih, naj se ne igraja to košarko. Seko, ne, jaz moram nekaj narediti, ne, tako se mi zdi, da imam neko državljansko dožnost, da zdaj jaz delam red, ne, in potem sem si dal gor kroksice, kot tu opisujem, ne, nadzor o kroksicah, mislim, da je naslov tega poglavja, tako da sem jih spadil še bolj bedno v tem svojem nastopu in sem šel tja do igrišča in rekel fantom, da ne spokajo, ne, to so bili, kaj se vem, 16-17 let stari fanti. In potem dva sta dejansko šla, tretji je ostal, pa še kar metu in pa sem še rekel, pa dej, gremo, ajde, mislim, ne smete biti tu. Pa je še on zlezel čez ograjo, mislim, ker je bila vrata zaklenjena in odšel. Potem sem se zamislil nad sabo, pa v kaj se pravzaprav jaz spreminjam, mislim, zdaj sem tu nek nadzornik, ki teži drugim, ki teži mladim, pa mi ta svoboda, sicer osebna svoboda, res izjemno veliko pomeni, no, v življenju nasploh. In se mi zdi, da smo vse v tem času spremenili, tudi zaradi strahu, seveda. Ja. Pa to v bistvu ni bil samo strah zaradi mene, da bi se česa okužil, ampak tako, zdel se mi je, moramo biti solidarni, moramo si pomagati, ne moramo zdaj tako ravnati, ne. Ampak danes tega ne bi več naredil. Predvsem negotovosti, ne. Ne, se, ravno zato, če mogoče preklopim na antropologijo med štirimi stenami, kjer si ti pravzaprav gre za tvoje pisanje v času dnevnika, tako rekoč v času epidemije, pa tudi odgovore, potem komentarje, na Facebooku si objavljal, mislim, da ne, so potem ljudje tudi odgovarjali in vse to se potem skupaj v nekem izboru pač znajde v knjigi. Zdaj, tu si optiko obrnil na sebe, ne, če si prej govoril pač o tem opazovanju sebe, tudi tebi kot antropologu, ki ponavadi opazuje druge praviloma, pravzaprav in vsem nam ni preostalo drugega v tistem zoženem svetu, kot da sami sebe opazujemo, ne. Se mi zdi, da je to bil razlog, oziroma pač najprej ti je na nek način
sodilo k temu času, no, da si to počel. Ampak knjiga je zanimiva ravno zato, ko se bere zdaj, ker je nastala v času prve karantene, ko smo vsi živeli še v nekih romantičnih pričakovanjih, Ja, da točno se bo, to. ne? Ja, Prav romantični prvi romantični. val, lahko rečemo. Romantični prvi val, v katerem se nam je zdelo, da smo dobili ta šok, pa se bomo mogoče v njem spremenili na boljše, ne? Da bomo šli skozi svoje neke rutine, jih malo prerešetali, pa jih poskušali malo izboljšati, ker smo dobili to priložnost v nekem nenavadnem času pravzaprav. Zdaj, v teh naslednjih valovih, ki prihajajo, ne, se mi zdi, da se pa ta romantika precej izgubila, no? Da pravzaprav ne mislimo več, da bomo radikalno spremenili svoje načine življenja, ampak vidimo, da bomo, ko bomo lahko, hitro zdrsnili v neke stare rutine. Vse tako se zdi, no. Kaj ti praviš na to? Ja, jaz sem bil tudi zelo optimističen lani, ko se nam je vse to dogajalo. Zdelo se mi je, da lahko res izboljšamo svoj način življenja, zmanjšamo izpuste toplogrednih plinov, rešimo nekatere probleme, ki so bistveno večji dolgoročno kot pa problemi z COVID-om. Torej, to, da zaradi segrevanja planeta vprašanje, če bomo lahko na njem sploh preživeli kot človeška vrsta, oziroma mogoče bomo mi, ampak preživeli še nekaj časa, ampak živeli bomo slabše. Ne, zaradi tega, ker izumirajo druge vrste, ker enostavno planet spreminjamo, smo ga ukrojili nekako po svojih željah in ga hkrati tudi uničujemo. In v smislu, no, zdaj smo pa končno naredili korak k temu, da se, ne vem, da zmanjšamo to vsakdanjo mobilnost, da se manj vozimo z avtom, da tovarne ne poganjamo več s polno paro naprej, da ustavimo to drvenje kapitalizma, ki je kot buldožer, ki vozi ne glede na vse, kaj se dogaja okoli nas. In kaj se je dejansko zgodilo tako leto kasneje, po teh zapisih, jaz mislim, da nastal je drug človek. Žal, res mislim tako, ne vem, če je to boljši človek, ne. Ja. Tu sem kar malo razočaran, zdaj, ko primerjam prvi in ne vem, kjer val smo že zdaj, če je zdaj to še sploh val, zdaj, ker naprej valujemo, tako surfamo iz zdaj vala sem nihanje, v val, pač, ja. In kaj smo pravzaprav postali? Je res, da smo več časa pred zasloni, manj se gibljemo, manj hodimo ven. Že po predlanskih podatkih smo bili med štirimi stenami 93% časa. Kar je noro, ne? Ja. V bistvu večino budnega časa smo v zaprtem prostoru, samo še 3 ure na dan nismo pred zasloni. Mislim, v kaj se pravzaprav spreminjamo? Res smo padli v nek nov tip kapitalizma, podatkovni kapitalizem ali pa digitalni kapitalizem, kjer nas vodijo spet drugi, sem že v preteklosti so nas vodili, upravljali, zdaj pa nas vodijo s pomočjo tehnologij, z pomočjo omrežij, ki jih vzpostavljajo tisti giganti, kot so Amazon, Facebook, Google in drugi. In to so tisti, ki so dejansko tudi največ pridobili v tem enem letu. Recimo, Jeff Bezos, ustanovitelj Amazona, je zaslužil v enem letu 100 milijard dolarjev, kar je dvakratnik slovenskega bruto družbenega proizvoda. To pomeni v enem letu toliko kot Slovenija v 2 letih. In to so pač on, kot fizična oseba. To pomeni, da smo dejansko dobili neke nove kralje, neke nove vladarje, mogoče celo neke nove bogove. In to strašno na hitro. Strašno na hitro. No, prav to, mogoče dobivamo nek nov panteon in bojim se, da je konec te dobe razsvetljenstva, da bo preko sled ti ljudje razglasili, da oni v bistvu so bogovi na zemlji, kot faraoni recimo. Ali pa, da so bogovi, ki si bo lahko ne samo izboljšali življenje, ampak podaljšali življenje v nedogled. Kot napoveduje Ray Kurzweil, futurist iz Googla, on je direktor inženirskega razvoja v Googlu, pravi, da do leta 2045 se bomo itak vsi naložili na matrico. Torej, računalniki bo lahko prebrali naše spomine, naše misli in vse to bomo prenesli potem na digitalno platformo. In to bo neka nova oblika življenja, ki ne bo več temeljila na ogljiku, torej kot človeško telo, ampak na siliciju. In če je taka prihodnost človeštva, mislim, se mogoče je to ena dobra možnost za to, da preživimo. Računalnikom je konec konce vsen, ali je zuni 55 stopinj Celzija ali 5 stopinj Celzija,
delajo lahko v vsakem primeru, se ohladijo sami, ne? Medtem ko se človek ne more. Torej, a še sploh potrebujemo telesa? To je eno izjemno pomembno vprašanje za prihodnost. Koliko te človeškosti je v naših telesih? Kar me pa dejansko skrbi, pa je, da bodo ti bogovi na zemlji neka O tem odločali. kasta, skupinica posameznikov, ki bodo sposobni nadgraditi sebe, tudi z sistemi, kakršni je recimo Neuralink, ki ga pomaga razvijati Elon Musk. Torej, v bistvu je to trdi disk, ki si ga ugradite v glavo, če tako zelo po domače povem, in vam nadgradi vaše procesorske zmožnosti in vaše spominske zmožnosti. To pomeni, da postanete nadčlovek, homo deus, kot mu pravi Harari. In kaj nastaja? Kak človek nastaja? Kake kaste nastajajo? A bo tako kot v krasnem novem svetu? Bomo imeli ene, ki so alfa, drugi beta, gama in tako naprej po črkah. Zaradi tega, ker nekateri bodo imeli več dostopa do tehnologij, boljše procesorje, večina nas bo pa bolj revnih in bomo pač taki, kot smo. Kar govoriš, definitivno zveni kot je nekoč zvenela znanstvena fantastika, ne? Vem, ampak le, ko jaz gledam to serijo Black Mirror, Črno ogledalo, ne vem, če jo poznaš, priporočam tudi vsem, ki naj jo spremljajo na ogled, zaradi tega, ker super prikaže čas tako 5 let naprej, ampak je tukaj, mislim, ker je bila posneta 5 let nazaj, prikazuje v bistvu današnji čas. Večina stvari, ki jih tam prikazujejo, se je dejansko uresničila. Vključno z sistemom družbenega razvrščanja, ki ga uvajajo na Kitajskem. S pomočjo tehnologij spremljajo, kako ste pridni, kako komunicirate po spletu. Torej, če veliko uporabljate kletvico, vaša osebna ocena Pošteje, pade, ja. ampak če kaj slabega pišete v vladi, seveda vam pade. Kako se obnašate pred kamerami, torej učenci pa študenti, recimo, če dovolj kimajo, dvigujejo roko, jim ocena končna za udeležbo pri predmetu zraste. In pa podobno na cesti, če prečkate cesto tam, kjer ni dovoljeno, vam avtomatsko kamera prepozna obraz in vam zbije Pošteje. vašo osebno oceno. In od vaše osebne ocene, tako imenovane kreditne ocene, je odvisno, katere privilegije boste imeli. A boste lahko dobili kredit za stanovanje, za avto, celo kam boste vpisali vašega otroka, v katero šolo. Neenakost si vmes omenil v nekem drugem kontekstu, ampak ko sem brala, mi je večkrat ta prispodoba, vsi smo v istem čolnu za časa epidemije, ne, ki se je včasih pojavljala, ne, definitivno prispodoba, ki pravzaprav ni držala, ne v času epidemije in pravzaprav nikoli v nobenem času ne drži, ampak v kontekstu epidemije vsekakor se nismo znašli v istem čolnu, ne, znašli smo se nekateri oziroma bili so ljudje, ki so bili ne vem, na križarkah, pa ljudje, ki so bili na splavu, verjetno, ne, ali pa še to ne. Se mi zdi, da ta neenakost je precej manj vidna v tem trenutku, ko se zdi, da smo za ekranom pač vsi enaki, ampak nekje v ozadju pa je pravzaprav, kot si rekel in govoril tudi za prihodnost, nas pravzaprav čaka za vogalom, no, še poglobljena. Ja, ta metafora s čolnom me najbolj pogrela takrat, ko sem videl, kaj je Madonna, pevka, objavila na Instagramu, pač sebe, kot tako v banji z temi vrtničnimi listki leži, ne, in v taki mlečno-beli vodi in pa je to napisala, vsi smo v istem čovnu. Come on, Madonna, mislim, ti si res, Nismo vsi v tem, ne? nisi ti v mojem čovnu in tudi jaz nisem v čovnu mnogih ljudi, nismo v istem čovnu s tistimi, ki mi res pušča ta čovn, ki krepko tone. Ljudje, ki niso imeli, ne vem, dostopa do interneta, pa so morali šolati otroke na daljavo, ki niso imeli tehnologij na voljo, računalnikov, tablic, s katerimi ne bi pomagali svojim otrokom, pa niso imeli niti znanja, kako vklopiti te naprave. Recimo, če sta starša delala ali pa če nimata pojma o računalnikih, ali pa so otroci morali ostati doma z svojo babico, ki ne vem, ne ve, kaj je to internet, kako se vklopi računalnik, kako naj se ti ljudje šolajo na daljavo, kako naj izkoristijo vse te možnosti. In je bilo zanimivo tudi spremljati debate med starši potem po elektronski pošti in po forumih. Eni starši so si želeli, da bi otroci pridobivali več znanja, imeli več nalog. Jaz sem se sam držal za glavo, kakih Še več več, nalog, ja. potem puste jih, mislim.
Leave them kids alone, Ja. naj grejo ven, naj se zabavajo, naj, ne vem, izkoristijo čas, naj čim več hodijo, ne pa da so ves čas pred računalniki. Še bolj. Jaz mislim, da bi morali tu, če bo še kdaj kakšna taka preizkušnja, narediti nekaj res radikalno novega na področju šolstva, ne pa da otroke silimo za to, da če iti sploh ven. Ker kaj bojo pa zunaj pravzaprav počeli, če tam nobenega ni in se z nikomer ne smejo družiti, ne? Ker tudi rezultati o tem fizični, fiziološko, kako smo se ljudje spremenili, so šokantni. Res je, ja. Tako, mislim, zdaj smo tam na ravni, tako postopoma je kondicija otrok ves čas naraščala, vse boljši so bili športni rezultati, potem pa je v enem letu vse skupaj padlo navzdol in smo tam nekje na ravni 90-ih let. Tako za v bistvu smo za četrt stoletja nazadovali v enem letu. In zelo težko bo iti nazaj, ne? Proces gre hitro v ono smer. Ja, v ono in pa gre jaz počasne. Recimo, ne vem, jaz sem začel tudi doma, ko govoriva o šolanju, o otrocih, ne? Sem začel uporabljati tehnologije, zato da odklapljam otroke od tehnologij. Se tudi sebe odklapljam od tehnologij s tehnologijami. Pred prejšnji teden sva z ženo namestila na, ne, dva dni nazaj pravzaprav sva namestila z ženo na vse računalnike, otrok, program. Timer, neke vrste timer, ampak nek program, kustodijo se mu reče, s katerim določava, koliko ima časa za uporabo računalnikov, ko tega časa zmanjka, se jim sam pač ugasne zaslon in jim lahko potem podaljšava čas, tudi midva po telefonu. Ampak tudi sam uporabljam, bom pokazal, če lahko na telefonu, ne, recimo. Mislim, jaz moram tudi sebe brzdati, jaz sem digitalni odvisnik, priznam, jaz sem pač z računalniki se ukvarjal, mislim, prvi računalnik dobil v 80-ih ZX Spectrum in padu noter, no, tako da vem, da vem, kako da hitro, potegne, vem, ne? Kako me potegne, ne, tako imam recimo, to je zaslon mojega telefona, ne, pač aplikacija Minimalist Phone, ki naredi zaslon bolj dolgočasni tih ikonic in na ta način pač nimam te želje, ne, da bi pobiral iz zaslona karkoli že te aplikacije, ne. Zanimiva taktika. Ja. No pa recimo, ko sem pisal te knjige Videni, sem si dal na računalnik program Cold Turkey, ki mi naredi iz računalnika pisalni stroj. V bistvu, odklopi me od interneta in ne morem uporabljati drugih programov. Niti Worda, ničesar, samo pred mano je sam tist bel list, na katerem lahko pišem. In v bistvu moramo začeti uporabljati tehnologije, zato da se odklopimo od tehnologij. Tehnologije moramo uporabljati na tak način, da so naši zavezniki in da jih mi obvladujemo, ne pa da one obvladujejo naš čas. Na Facebooku sem si recimo na računalniku namestil vtičnik, plugin, ki mi zbriše ta tok oziroma flow, kakorkoli se mu že reče, tega, kar drugi objavljajo, tudi to, kar ti objavljaš, jaz tega ne vidim. In namesto tega samo tam piše neka modra misel dneva, ne vem, kaj je rekel Gandhi ali pa kaj je rekel, ne vem kdo, nekaj ponovadi celo povezano s časom. In zakaj? Jaz še zmeri lahko seveda, kaj pa potem vidiš? Jaz še zmeri lahko pogledam, pa če vpišem tvoje ime, kaj ti počneš, ne? Ampak moraš to narediti ampak načrtno, ne? Moram vtipkati, ja, pač pogledajmo, kaj Jerneja počne in potem lahko pogledam tvojo časovnico, ne vidim pa svoje. Ker to je tisti neskončen tok, vrtinec, ki nas v katerega nas potegne, iz katerega ne pridemo več ven. Tam se zataknemo, tam se zaciklamo, tam ostajamo ure, ker smo radovedni, kaj počnejo drugi ljudje. In to ni knjiga, ki jo je konec. To je neskončen tok. In večinoma so to stvari, ki niso relevantne, ki ne izboljšajo našega življenja. Pred njimi pa porabimo ure in ure, mesece na leto. Če si predstavljamo, koliko časa porabimo za to, da smo vsak dan približno 4 ure na gledamo v zaslone telefonov. Recimo, da 2 uri od tega brskamo samo po omrežjih, Facebooku, Instagramu, Twitterju in ostalem. To je recimo približno en mesec na leto, ne? Če si tako predstavljamo. Ogromno. Ja. In ko bomo delali vsak pri sebi končni obračun, recimo na smrtni posteli, ko bomo ležali
A mislite, da bo kdo od nas rekel, kaj sem dober drsil po Facebooku? Tako je, to je pa res, tuk dober. V bistvu, ena raziskava mi je zdaj na misel prišla Harvardske univerze, ki je bila najdaljša longitudinalna študija o tem, kaj osrečuje ljudi na dolgi rok. In so jih vprašali v različnih obdobjih, od rojstva pravzaprav do smrti so jih sprašovali, isto vprašanje. Za nazaj, verjetno ne. Ja, kaj, zakaj ste srečni? Ja. Zakaj ste zadovoljni? Kaj vas osrečuje? In odgovor je bil vedno razmerja, drugi ljudje. To ni denar, to ni služba, to ni vsekakor ne tehnologije in opazovanje drugih, ampak razmerja v živo, razmerja s tistimi, ki so nam blizu, ki jih imamo radi, ki nam veliko pomenijo. Tu gor pa smo povezani s tisoči ljudi in ta razmerja so v bistvu plitva. Kaj misliš o upravljanju času, z časom v tej situaciji, v kateri smo se znašli? Ali smo dobili priložnost, da s časom upravljamo bolj sami in s tem boljše? Ali nas ta neka svoboda pri upravljanju časom, ki nas je doletela, ne, da bi bilo to naprej predvideno, pravzaprav postavilo v neko še večjo odvisnost? Mislim, po eni strani je svoboda seveda dobra in jo zagovarjam, tudi na delovnem mestu konc koncev, da lahko sami upravljate s časom. Predvsem v znanosti je zelo težko delati tako, da si določi, da ti nekdo sploh drug določi, 3 ure boš delal to, potem boš 3 ure pisal, potem boš pa še 2 uri odgovarjal na elektronsko pošto. Tako da organizacija časa je pomemben izziv sedanjega časa, sploh zato, ker takrat, ko si doma med 4 stenami in si moraš sam nekako beležiti potem, tako sam imam pač prav tako beležnico, ne, v katero si pišem po urah, kdaj bom kaj delal, ampak redko kdaj se potem dejansko tega držim, ker se ta čas premeša in te... To mešanje časa je, se mi zdi, ključni izziv. Torej, kdaj je prosti čas, kdaj si oče, kdaj si starš, kdaj si delavec, kdaj si, da vem, prosti in greš spat. Te 3 osmice so se v bistvu zdaj res premešale med sabo. Te osmice, ki jih je najavljal socialist in družbeni reformator Robert Owen že tam pred 200 leti, torej 8 ur dela, 8 ur počitka in zabave, 8 ur spanca, tega ni več. Pravzaprav nastopi tudi nekaj vrste kriza identitete pa osredotočenosti. Ne? Tudi sam sabo moraš razčistiti, ko si istočasno, ne vem, učitelj svojih otrok pa raziskovalec ornitologov, recimo. Ne? Ja. Pravzaprav imaš sam s sabo neko težavo. Ne? V istem trenutku, tudi zdaj, ko sva začenjala ta posnetek, ne, sva se pravzaprav morala osredotočati iz nekega pogovora, ki je zvenel še v neki, ne vem, coni zasebnosti, nek pogovor, ki je naslednjo sekundo že javni nastop. Mm-hmm. To prehajanje je bistveno hitrejše in se mi zdi, da osredotočenost zna biti problem v teh okoliščinah. Ker v znanosti pa rabiš to, čemur pravimo globoko delo. Ne? Mislim, ti se moraš odklopiti in priporočam tudi gledalcem, knjigo Cala Newporta z naslovom Deep Work, torej globoko delo, pa še Digital Minimalism je ena njegova knjiga, ki pove, kako lahko s pomočjo tehnologij delamo bolj osredotočeno. Torej, potrebujemo, ne bom rekel zdaj 5 ur zbranega dela na dan, ker to je preveč. 2 do 3 ure dnevno, ko smo res odklopljeni, prav ono odklop, od tehnologij, od drugih ljudi, da smo sami sabo, da bodi si takrat beremo, razmišljamo, pišemo, delamo, karkoli že ustvarjamo, ni pomembno, 2 do 3 ure to vrstnega dela na dan. To je tisti nek ideal, kateremu bi morali stremeti, ampak zaradi tega, ker so ves čas z nami neke tehnologije, ki nas motijo, pa prihajajo do nas, potisna sporočila, pa elektronska pošta in vse ostalo, nas to zmede. Zato si moramo v tem času nastaviti telefone na letalski način, in na način ne moti, ko gremo spati, jih pustimo po možnosti v dnevni sobi, da jih ne nosimo v spalnico, ker tudi za to, da spimo, potrebujemo ta občutek, da počnemo samo to. In zdaj se je zelo težko v tem času fokusirati samo na eno stvar. Multitasking oziroma več opravilnost je nek ideal sodobnega časa, ampak
pri človeku in našem procesorju to žal ne deluje. Nismo bitja, ki bi lahko delala več stvari hkrati in bila pri tem učinkovita. Mogoče je edina stvar, ki jo lahko delamo hkrati, pa hkrati produktivno. Mislim, marsikdo, ki se ukvarja s tekom ali pa s hojo, ne, poroča o tem, da je ravno v času, ko hodi, ko ne počne nič drugega kot hodi ali pa teče, pride do najbolj zanimivih idej. Ne? Ker ja, seveda. Ker v tem stanju si pa dejansko v stanju odklopa ja, zunanjih dražljajev. To je odklop. Ne? To je odklop. In isto, to jaz tudi recimo spodbujam pri otrocih, da ko grejo ven, da jim je dejansko daj tudi dolg čas, da se odklopijo. Mm. Mislim, ne da jim skušam jaz usiliti neko igro ali pa jim zamotiti ta dolg čas, jim dati telefone v roke ali pa priklopiti jih na računalnike. Jaz mislim, da ljudje potrebujemo dolg čas. Dolg čas je generator ideje. Ja, takrat nastajajo res one prelomne ideje. Recimo, ko čakaš na avtobusni postaji, kaj naredimo zdaj, začneš gledati po telefonu. Skaj pa ne začneš gledati okrog, recimo, kaj počnejo drugi ljudje, da... A pa razmišljaš takrat, ne vem, mislim, to je taka mini meditacija, ki jo potrebujemo. Ta čuječnost, o kateri se danes toliko govori, ampak to čuječnost lahko najdemo v takih trenutkih, ko nam je dolg čas. Osredotočenost, v bistvu. Ne? Osredotočenost, ja. In se potem v nekem trenutku pač osredotočimo in začnemo delati nekaj novega, pa razmišljati o nečem novem, tako da vsak rabi take trenutke v življenju. Res je. Bo zdaj šla še k zadnji knjigi, ki je bila napovedana, to je Why the World Needs Anthropologists. Kot rečeno, izhaja iz mednarodnega simpozija na to temo, ki je, kolikor vem, se je ponavljajoč. No? Uh-huh. Ti si eden od urednikov te knjige, pa tudi eden od pobudnikov tega simpozija samega po sebi. Zdaj gre za to, v tej knjigi pa verjetno nasploh, da antropologijo pokaže še v drugi luči, ne samo kot tisto tradicionalno disciplino, ki se je ukvarjala z eksotičnimi ljudstvi, ki je prišla v neko okolje in opazovala drugega ali pa mogoče delovala celo kabinetno v nekaterih okoliščinah pretežno. Ti tu oziroma vi avtori v tej knjigi pravzaprav govorite o aplikativni antropologiji, se pravi antropologiji, ki se lahko naveže na sodobne družbene procese, se v njih vključi in jih poskuša tudi z metodami in z nekim znanjem, ki ga ima izboljševati, prispevati k napredku pravzaprav. Ja. Kateri so zdaj ti družbeni fenomeni, kamor se aplikativna antropologija lahko angažirano vključi? No, področje je ogromno. Problem, ki ga pa imamo, je pa ta, ki si ga izpostavlja, da imamo še vedno v glavi tisto stereotipno podobo o tem, kaj antropologi in antropologini lahko pravzaprav počnejo. In ko recimo rečemo antropolog, nam dosti krat pride v glavo slika nekega ne vem, raziskovalca na oddaljenih otokih, ali pa nekje v džungli, v kakih hlačah, v safari opremi, v nogavicah, sandali, pa s kakim klobukom ali pa stropsko čelado na glavi. In se ta podoba je v bistvu pravilna, se smo tudi taki, seveda smo, ampak hkrati smo pa tudi delamo v najrazličnejših novih okoljih, za katere si mnogi niti ne mislijo, da antropologija sodi tja. Ja. Recimo, ko govoriva toliko o tehnologijah, prav pri razvoju tehnologij se vključuje v ta razvoj vse več antropologov. V podjetjih, kot so recimo Microsoft. Microsoft je drugi največji zaposlovalec antropologov v ZDA. Zanimivo. Ja, potem v Nissanu dela antropologinja Melissa Cefkin se piše, mislim, da je Melissa Cefkin, potem v Volvo, v kupu podjetij, skratka, ki razvijajo neke nove tehnologije, v Facebooku recimo, v Googlu delajo antropologi. In jaz upam, da bojo zaradi tega nastale tudi bolj ljudem prijazne tehnologije, oziroma tehnologije po meri ljudi. Kaj je problem sedanjega razvoja tehnologij? Da nastajajo sicer po meri ljudi, ampak tistih, predvsem, ki jih razvijajo, bolj sami zase kot za druge. In jaz mislim, če bi že na začetku, ko so nastajala ta tako imenovana družabna omrežja, sam jih imenujem družbena, družabna je res grešeno, ker nas delajo bolj nedružabne, če bi takrat bili zraven antropologi, bi ta omrežja mogoče bila dejansko bolj družabna, da bi nam dopustila možnost odklopa.
In pri tem postopku, ko nastajajo nove tehnologije, sam priporočam štiri korake razvoja po meri ljudi, ki velja pravzaprav za vse rešitve, tako analogne kot digitalne. In pogosto pozabljamo na prve dva koraka. To sta identifikacija in analiza. Razvoj rešitev se v podjetjih, v industriji, pogosto začne s tretjim korakom, interpretacijo, ko se dobijo direktor razvoja, direktor marketinga, pa ne vem, mogoče še kdo iz kakega oddelka, in začnejo razmišljati, kaj bi naredili za uporabnike. Dajmo pogledati ljudem spet v oči in do njih v prvih dveh korakih jih identificirati, analizirati njihove vsakdanje potrebe, se pogovarjati z njimi, živeti z njimi. Na ta način pač delamo tudi mi v različnih teh raziskovalno-razvojnih projektih in stvar dejansko deluje. In potem te ljudi pripeljati v to sejno sobo ali pa še bolje, iti k njim v dnevno sobo, pa imeti tam ta sestanek. Kako lahko izboljšamo vaše življenje? Četrti korak je testiranje. S temi ljudmi, ki smo jih našli v prvem koraku, rešitev preizkusimo, Preizkusiti. če je dobra, če deluje, in če ne, gremo nazaj na prvi korak. Postopek večkrat ponovimo in na ta način dobimo stvari, ki jih imajo ljudje raje, ki so jim blizu, pri katerih so tudi sami sodelovali. Zato je to razvoj po meri ljudi, ker jih oni pomagajo sami ukrojiti zase. In stvari, a pa rešitve, ki jih bodo uporabljali dlje časa. Ker se bodo počutili kot soudeleženci v tem postopku. Da skratka pripeljemo ljudi in razvijalce skupaj. In to je, mislim, da ena ključnih funkcij tudi v prihodnosti za antropologijo. In na ta način se nam tudi odpirajo nova vrata za zaposlovanje. Jaz mislim, da bodo morale univerze dati več poudarka temu, kako izboljšati zaposljivost antropologinj in antropologov, etnologinj in etnologov in jim odpirati nova vrata. Ti delaš recimo v knjižnici, se mi zdi to eno tako, že to je malo eksotično okolje za etnologinjo. Ampak lahko delajo pa tudi, ne vem, v bodoče, onkraj teh klasičnih institucij, raziskovalnih institucij, kot je ZRC SAZU, univerze v Ljubljani ali pa v Mariboru, onkraj muzejev, lahko delajo v visokotehnoloških podjetjih, lahko delajo v nevladnih organizacijah, kar seveda že zdaj delajo. In nujno, nujno bi morale antropologinje in antropologi sodelovati pri razvoju nacionalnih in mednarodnih strategij. Delati recimo v različnih vladnih strokovnih svetih, v strokovnem svetu za digitalizacijo praktično družboslovcev in humanistov ni, oziroma jih je zelo malo. Ko govorimo o cepilni strategiji, Sem se te hotela odpeljati, kje pa ja. so antropologinje in antropologi? Mislim, a ni bistveno, da greš do ljudi, se pogovarjaš z njimi, razumeš, kaj si želijo, zakaj ne marajo AstraZeneca in zakaj hočejo imeti Pfizer in na ta način vnaprej pripraviti strategijo cepljenja in vabiti različne družbene skupine ljudi na različne načine, po različnih poteh. Mislim, mladi ne poslušajo televizije Slovenija, ne gledajo televizije Slovenija, ne poslušajo radija Slovenija. Mogoče nekateri ja, ampak veliko jih je pa na TikToku. Mislim, če je to kanal, da prideš do njih, da povabiš tiste, ki so stari 18 let, recimo, na cepljenje, pač jih povabi na ta način. In Res. na ta način lahko, ko gremo iz tega načina razmišljanja, ena velikost za vse, Ja. nekega takega univerzalnega pristopa k bolj specifičnemu, so lahko rezultati bistveno boljši. Pa spet, se to ne stane tako ogromno. Mislim, Ne stvari v bistvu v zavedanju, ne? točno. Da svet na drugi strani ni enoličen, ampak Ja. je od nekdaj pravzaprav in vedno bolj strašno raznolik, ne? In če ga hočeš doseči, ga dosežeš skozi to, da se to zavedaš pravzaprav. Pa še nekaj, se mi zdi, kar je pač lastno in etnologiji in antropologiji, pravzaprav neka sposobnost vživljanja v tistega, ki ga opazuješ, pač ne poskus pogleda z njegovega zornega kota, ne, in to je pravzaprav to, kar si govoril, ja. In hotela sem te vprašati, ampak si sam pravzaprav načel, no, pravzaprav ali so antropologi lahko koristni v promociji cepilne kampanje, ali so lahko koristni recimo v ozaveščanju, da so znanstveni dosežki relevantni, pa da jih je vredno upoštevati Jaz pač. mislim, da brez tega sploh ne gre več v prihodnosti. Prihodnost bo interdisciplinarna, to je dejstvo. In na to vedno opozarjam tudi študente, da bodo delali v Ja. interdisciplinarnih skupinah,
da bodo morali sodelovati z drugimi, se tudi naučiti jezika drugega. Ne? Tudi kot Malinovski, ko je prišel na Trobriandske otoke, se mora najprej naučiti jezika, da je razumel, kaj ti ljudje sploh počnejo. Tako se tudi sam moram naučiti inženirskega jezika, ker dosti delam z inženirji in vseh teh kratic, ki jih oni uporabljajo, ker sicer ne moremo komunicirati. Hkrati pa se oni tudi navajajo mojega jezika, ne? In to mi je všeč, mojega načina dela. Gremo skupaj na teren, delamo skupaj raziskave in jaz mislim, da je tu prihodnost. Mislim, antropologija mora priti povsod in to je tudi bistvo te knjige, zakaj svet potrebuje antropologijo. Zato, ker brez nje ne bo pravzaprav mogel funkcionirati. Jaz mislim, da v prihodnosti, čez 10, 20 let, v bistvu ne bo več visokotehnoloških podjetij večjih, ki ne bi imele vsaj enega antropologa. Pa ne govorim samo o antropologih, tudi psihologe, sociologe, filozofe. To so ljudje, ki se spoznajo na ljudi. In vse te stvari, ki jih uporabljamo, uporabljamo ljudje. Ali pa jih ne uporabljamo, jih ne maramo in nam grejo na živce. In če ne bojo, ne vem, če ne bo industrija tega spoznala, kako pomemben je ta pristop po meri razvoja, po meri ljudi, potem pač, a bomo dobivali res slabše produkte, a pa bodo ta podjetja enostavno izginila. Tako da, to je to, zakaj svet potrebuje antropologe, pa še ena stvar, ki se moramo naučiti in skušamo s tem vsakoletnim simpozijem prikazati, opozoriti na njo. Mi se moramo tudi naučiti govoriti na tak način, da nas ljudje razumejo. Dosti krat se zaciklamo tudi sami v nekih besedah, kot so, ne vem, hermeneutika, poststrukturalizem, besede, ki jih obča javnost pogosto ne razume. In zato rečemo vedno, ko grejo ti govorci na oder, na simpoziju, zakaj svet potrebuje antropologinje in antropologe, prosim, če govorite tako, da vas bo občinstvo razumelo. Ker bistvo tega simpozija je, ne da pride na njega čim več antropologov, to itak pridejo, ampak da pride čim več tistih, ki niso antropologinje in antropologi, inženirji, biologi, menedžeri, fiziki, kdorkoli že, mislim, skratka, nočemo biti neka, kot neka zaprta skupina, kot da imamo neko srečanje MV-ja, ja, nočemo biti mehurček, kot na teh srečanjih MV-ja, da bomo zdaj drug drugmu ploskali, je, super smo, bravo mi, potem greš pa ven, pa pač noben ne ve ni česar o tebi. Bistvo je v eksogamiji, torej, da si odpremo vrata, da se poročamo v narekovajih z drugimi izven našega mehurčka, da se povezujemo, izmenjujemo znanja in da prispevamo koristno, da vračamo vse to naše znanje skupnosti ves čas, da opozarjamo nase in da opozarjamo na vrednost antropologije. Mislim, da si nekje vmes zapisal tudi to, da je antropologija, tista stara, tradicionalna antropologija, imela načelo, da ljudem ne smemo škoditi, ko delujemo med njimi kot antropologi. Da pa je načelo aplikativne antropologije še en korak naprej, ne? Ne samo, da jim ne smemo škoditi, koristiti jim poskušamo. Ne? Točno. Tako da, mogoče to misel, no, za zaključek, pa še komentar na vse tri knjige, ki so danes tukaj v fokusu pogovora, pa tudi na vse ostale tvoje, oziroma na tvoje javne nastope in na vse. Ja, to, kar si rekel, definitivno tudi počneš. Ne? Govoriš na način, da te razumemo. Govoriš z znanstvenimi referencami, pišeš znanstvenimi referencami, pa krati pa pišeš na način, pri katerem človek prvič razume, kaj pišeš, drugič se pa tudi nasmeji, no, kar se mi zdi pa tudi dobra stvar. No? Vidiš, na to pogosto pozabljamo na pomen humorja, zabave in v tem času jaz mislim, da je to še posebej pomembno, zato ker je pravijo smeh pol zdravja. In če se bomo več smejali, če se bomo več zabavali, mislim, da bomo tudi bolje, lažje preživeli to vrstne krize, tudi v prihodnosti. Drži. Hvala. Hvala ti za povabilo. Hvala.